Dobro jutro v oddaji Ta veseli dan. Danes bojo z nami spet zanimivi gostje. Prvi so že tukaj, spet je razigrano. In moja prva gostja je Iza Kajtna, pasja frizerka. Ja. Kako si prišla sploh na idejo, da... Že od mejhnega sem hodila to delati. Ja? Ja, že prvič, ko smo mojega pesa pelali, smo ga v Celje, sem videla, da je to pač ful lep poklic. Ja? Vedno sem hodila delati s psi in me je počakalo, ker v Kočevju nismo imeli do zdaj pasjega frizerja. Tako da, zdaj sem prva v Kočevju in življenjska želja se mi uresničila. Na... Prej si bila pa frizerka? Tako. Ja. Prej pa frizerka. Ja, pa tu rabiš kakšno licenco, da rataš pasi frizer? Ja, na Dunaju je 2 tedne tečaj. Ja? Tam te nauči osnov in vse, pa pa samo uk v bistvu. Sam se naučiš iz svojih napak, no. Tako bom rekla. In tule z nami sta danes tukaj... Pina in Roxy. Najboljše prijateljce. Razigrane punce. Zelo. Vedno pestro z njimi. Glede na to, da si pasja frizerka, pa glede na to, da gledam tele, se mi poraja, kako se že temu reče, rečenica. Frizerkina psica je vedno... Bosa, ja. Ja, tako, ja. Nek tazga. Nepostrižena, ja. Ja, to pomeni, da jih bova pol don zrihtala. Mal pa, ja. Mal pa res rabil. Neke nege. In kdaj si odprla ta salon? Pa lani avgusta. Ja? In kaj vse ponujaš pasim frizeraju? V bistvu celotna njega, to je krimple rihtamo, striženje, kopanje, odstranjevanje podlake, da če se pes skupi, da odstranimo to odlako odvečno. Praznjenje analnih vrečk, vse to. Česa? Analnih vrečk. Kaj so pa analne vrečke? Analne vrečke je pa priti se z mši psom, če nepravilno jejo ali pa... Ja? Ja. In greš s prstom noter in... Ne. To se stisne, pa je taka tekočina, zelo neprijetno je. Aha. Res ni glih neki prijetno delo to. Ja? To se mi zdi, da je najbolj neprijetno, poleg grizanja in podivjanih psov, ampak kaj, da. In so. Pa pedikura, manikura, isto. Tako. Kaj pa cene? A so to cene primerljive, ne vem, pa, ljudem, ki grejo na manikuro? Odvisno, ali? No. Kakor bi... Meni se zdi, da je dost primerno, glede na to, da za 35 evrov dobiš celotno nego. Oho, no. Mislim, da uhaja iz kadra. Ja, požoga, seveda. Vsej v Slovenci smo v bistvu ful ljubitelji psov in mačkov. Ja. In je bila teh frizerskih salonov je veliko v Sloveniji, ali kako? Kar dost, no. Ja? Meni je nazadnje ena frizerka rekla, ker še nisem imela tečaja, da ima vsaka vasto. Tako da, ja, bo kar držalo. Ampak ni pa nujno, da imajo vse licenco. Ja. Ni to obvezno v Sloveniji, da imaš licenco. Je pa priporočivo, no. Vsaj jaz pravim. Glede na to, da sem bila frizerka, pa da sem šla na tečaj, sem se res ogromno naučila, glede striženja psov. Vsak ima svojo obliko, vsak ima nekaj svojega, tako da... Ja, kako pa... Opa. In je šla drugica. Spet džoga šla. kako pa se, veš, različne, glih zaradi tega, ki imajo različne vrste, vse vrste lahko zrihtaš? Vse vrste se rihtajo, ja. Tudi kratko dlaki, tisti, ko odpada dlaka, imamo posebno krtačo za to, da se to odstrani. Naprimer, Pina je zelo dober primer zaradi tega, ker njena dlaka je najbolj posebna, kar je možno, tako z njeno dlako je zelo težko delati. Ker se krivi ali kaj? Ne. Težko gre ven, ampak dlaka je pa ful odpada, tako lastnica lahko trdi, da ima vse povsod dlake. Aha. Čisto vse povsod. Ja? In zapičijo se, tako da je zahtevno. Težko zrihtati. Ja. In danes bova zrihtala obe dve, ali kako? V bistvu Pina je najbolj potrebna tega. Aha. Roxy bomo pa videli, koliko bo, ker ta je pa moja in se mi zelo ne pusti. Ona točno ve. Bomo videli, če bo izkoriščevalka. Na TV-ju mogoče bo, mogoče. Gremo na kratek glasbeni predah, pa pridemo nazaj.
studiu že kar razigrano. No, naprimer takole, kaj pa narediš, ko se pes ne more umiriti? Kako ga postrižeš ali pa zrihteš? Probaš. Aha. Ali imaš kakšno injekcijo? Ne, ne, ni tega. Ni tega? Ne, samo dober fajt pa probaš pokazati, da si alfa, da ni on. Aha, aha. Kakšni so pa trendi pri frizurah 2016? Ah, nimamo neki trendov, ne? Ja. Bolj Kitajci imajo zdaj že barvanje in... Barvajo že pse? In na kvadratke strižejo pse. Ok, to sem videla. Ja, no. To imajo bolj Kitajci, mi imamo pa bolj klasike, no. Vsak pes ima svojo klasiko in... Samo postrišt do one mere in je do neke mere, zavest se mogoče malo postriti, nekateri imajo tačke daljše, ono. Ja. Tudi da vsak imamo posebne oblike. Ej, naprimer, a je ogromno strank, ko prinesem? Pa... Odvisno, la bi bilo več, to vedno ja. Pravim, ampak... Večinoma so kar pridni. Ja, večinoma so kar pridni, na ene, dva mesta, tri, ponavadi pridejo nazaj, se zrihta, da so skozi urejeni. Drugač pa... Trajne, a trajne delaš tudi? Okay. Ne? Ne, to pa samo od človeške stranke, take, zakomplicirane stvari. A poleg tega, da imaš pač ta pasji frizeraj, sem pa videl, da tudi deliš za vse izgubljenčke, pa... Ja, seveda. Ja. To mora biti, no. Mislim... Eno z drugim. Vem, kako je, ko se ti pes zgubi in... Ja. Ne prevočam tega nobenemu, no. Tok. Mojega včasih ni bilo tudi po dva meseca, ko smo ga najdli, smo bili tako vsi srečni. Ja. Ja. Smo imeli malo bolj potepuha. Aha. Včasih pri nas doma, tok, ja. Da... Ej, kako pa urediš oči, ki sem videl, da imaš oči, to tudi nega. Ja, imaš posebno tekočino, ja. Tako malo bolj olčno je, da ja. Se gre vse to umazanija, ki se jim nabera okoli oči. Pej tam, no. Tlele, kaj je črno, to se potem s to tekočino spravi dol. Ja. Pa je neškodljivo za oči, seveda, čist blago, vse na naravni bazi narejeno, tako da nič ne škoduje psu. Moraš imeti pa ful sterilizirano vse skupaj, ne? Imam sterilizator vsakič po... Po striženju vsakič pol. Vse sterilizator, spucati. Ja. To zaradi tega, ker imajo psi določene alergije, lahko imajo kaj umazenije na dlaki ali pa karkoli, da se to ne prenaša iz enega na drugega. Kam pa sklopi? Sklopi? Klope pa takoj ubiti, pa fajn prešpricati vse, ja. Razkužiti, da se to ne... Gre po drugih psih in tako naprej. Ker to tudi ven sploh, daješ, ja, ne? Sploh bolhe, bolhe so največji problem, to je pa pol cel. Se to, kako bolho najdeš, ne, mislim? Bolho je pol, ja, cel salon je treba prešpricati z temi proti bolham in tako naprej. Psa fajn pregledati, fajn skupati šamponom proti bolham in tako naprej. Pa seveda lastnikom povedati, da je treba ampula dati. To je to. Kako pa poteka to izobraževanje, ne? To pomeni, dva tedna si bila gor na Dunev. Ja. Pač nekaj časa ti malo razlagajo, kako in kaj? V bistvu ne, ker takoj prvi dan te že v vodo porine in pravi, splavej. Ja? Ja, tok je. To pomeni, da dobiš psa in... Dobiš psa, prvo ga skupaš, dobiš škarje, pokaže ti, kako drža škarje sicer in vse. Se drugač drži škarje, kot pri ljudeh? Ne, kot pri ljudeh ne, ampak to, ko normalni ljudje, kot strižejo škarjami, ja, je drugačen parjem. Aha, okej. Okay. Ja, in potem tekom tega študija zrihtaš koliko psov? Pa, oni imajo na dan ene pet psov. Ti dobiš na dan verjetno dva, tri. Tako da delaš pa od osmih pa do sedmih zvečer, tako da si v bistvu cel dan tam na tečaju. Aha. Malce imaš toliko, kakor si vzameš, ko psa zrihtaš, si vzameš tistih pet minut, da nekaj poješ in greš naprej delati. Tako da je v bistvu kar naporen tečaj, ampak se splača, tako dejansko se splača. Mislim, a si kaj noga zvedla? Ogromno. Tako, ja? Ja, to pa, glede odstranjevanja podlake, to, kakšne dlako imajo psi, trimanje, ki je v bistvu puljene dlake. Uh-huh. Take stvari, ki jih pač drugač ne bi sploh vedela, da jih moraš v bistvu narediti pri psu. No. Jaz sem mislila včasih, da je to sem striženje, mašinco in to je to. Ja. Ni. Je veliko stvari, ko je dobro za psa, da je narediš, no.
Okay. E, kakšen pes tako nemiren, da ga ne moreš zrihtati? Ja, je. In kaj pride stranka nazaj? Ja, ponavadi pokličem lastnike, tudi pa če lastniki ne morejo pomagati, ja. Ker nekateri rečejo, jo, jaz ne morem, to grize, to renčina nas, to. Pol nimamo kaj dost, no. Se ponavadi zmenimo na veterini, da se kakšna pomirovalna tableta ali pa kakšna sprej, da probamo kaj tazga. Sem to se mora pa tudi lastnik strinjati, ker če ne rečem, nač, pa morate pa sami, no. Ker enkrat sem imela cel salon krval, ker sem bila toliko pogrižena, da sploh ni bilo. A, res? Ja, ampak to je bil zelo mehen koža, tako da me je kar malo sram povedati. Tako kot tale žverca. Ja, nek tazga. Okej, okej. Janeč, v naslednjem delu boš malo pokazala, kakšni so ti pripomočki. Predvidevam, da so malo drugačni so, od... Ne? So, izgledajo kot neke mučilne naprave. Veš. Ja? Pa bova pa počas začela rihtati. Ja, kaj več ima? Sem ne škarjami prot men, okej? Okay? Ko imam obramni mehanizem. Jaz imam pa škarja. Okej. Okay. Pridemo nazaj po temle predahu. Opa, pa smo že nazaj v naši vdaji Ta veseli dan, z mano je Iza iz Pasjega princa, to je v bistvu pasji frizeraj. In na naši delovni mizi imamo že pripomočke, s katerim rihtamo kuške. Kuške, tako. Da greva zdaj malo čez vse, men, tu malo delujejo čudni pripomočki. Čudni pripomočki? Ja. No, niso, veš. Ne? Navadni glavniki so v vseh velikostih, ponavadi jaz sem dva vzela. Krtača, standard, kar imamo vsi, okay. Če imamo psa. Tako. Za razvozlavanje. So v bistvu... Malo bolj... bi ostro, zato je to zaščita gor. Aha. Da se to razreže, če je res hud vozu. Aha. Kamen za odstranjevanje podlake. To pomeni, da greš... Po psu, podlaki. Ja? Ja. In gre dlaka ven, tista odvečna, ker ne bi smela. V kontrasmeri. Ne v smeri rasti dlake. Aha. Boš lahko probal. Ok, bom probal. Klešče za kremple. To. To si večinoma poznamo. Pa še ena zanima, stvar za podlako. Dost podobna kot kamen. To je edino, kar deluje pri pinini dlaki. Ja, vem, zgleda pa grozen, kot neka mučilna naprava. In, aha, tako greš. Poublaš. Ja, greš lahko tako, lahko greš pa, da imaš skupaj. Pač obračaš. Ena je bolj ostra stran, ena je bolj fina. Dobro, dobro. Tako. To so pa tekočine, ki sem prej govorila za ušesa pucati, za oči, pa za zobe. A zobe tudi pucaš, ok? Zobe pa se pošprica, da se te dlesnine ne nabira karies in tako naprej. To pa vidim, da so tudi... Robčki. Prav robčke imajo za pse, ali kako? Ja. Vlažne. Noro, noro. Kaj pa skriva v tisti torbici? Ja, tle so pa moje škarje, ne. To je pa... No, to je pa zdaj ta draga, draga zadeva. Vsaka ima svoje velikost, ene so okrivljene, ene niso, da lažje strižeš. Ene so take, ravne. In pa so še filirke, ne, za ritanje. Kaj pa so efi... Aha, tudi to se je. Aha, je. Ja, da v bistvu spelješ to obliko pri psu. Če so kakšne zaveste, dokaj ima moje, naprimer. Po vrhu je pobrita z mašinco, pa lepo z filirkami speljem, da zgleda. A kakšne prav tako cele pobrijaš, čist na nula? Ja, to je odvisno od lastnika. Ja, če se jim pač ne da ukvarjati neki z krtačenjem in podobno, ponavadi rečejo, da se kar pobrijejo. Janeč, dajmo to sprobati, ne? Ja. Jaz pravim, tole bomo malo makala. Jaz moj model. Kje pa si model? Pina, pet sem, pet. Ja, ajde. Pridi, pridi. Ajde, Pitman. Ajo. No, moramo povedati, da bomo to pol sterilizirali, ne? Potem, ko bomo dobili drugega psa. No, kamen. To ni mučenje? Ne, daleč od tega. In grejo. In pridejo podlake. Tako. Zakaj je treba odstranjevati te podlake? Zaradi tega, ker to je v bistvu odmrla laka. Aha. To nobene koristi nima več psu te dlake. Samo še vozlase, sploh pri kako dolgo dlakih psih,
prepini jih ne. No. Ampak pa poleti jim je vroče bolj zaradi tega, ker to je v bistvu zimska dlaka. Aha. In tole jim kar paše ponavadi, ne? Ja, ponavadi. Ne, fina. In to greš čist po vseh delih? Čisto po vseh, pa večkrat, da gre res vsa ta dlaka ven. In s tem se znebimo tudi, da je potem ogromno odpadle dlake doma. Ja, po kavčih in tako, da se zapikuje. Tudi kratko dlaki, kot je naprimer Stafford ali pa kakaj jazbečari. Isto gre s tem in s tem. Ok, zdaj bomo pa še malo poubljali. Aha, bomo kar tako, tako. Skupaj. O, kako ta paše, o. In ja. Ogromno je tega. In če še razpreva, da poubljava tega, ne? Tako. To ubljanje, ja, tako, aha, vidiš. Gre po hrbtelici malo bolj, ne, pina. Kaj boš lepa danes? Ja. In to naredimo čist na začetku, preden sploh začneš strišti. Preden se začne, ja, preden se začne s kopanjem in da sem, ker ta kamen pušča take črne pikice. In je dober pred kopanjem to narediti, da pol po kopanju, da gre vse to dol. Sploh pri kakih belih. Okej. Ali s tem tudi razčešemo na nek način ali ne? V bistvu ne, to se samo odstranjuje. Glede, vse posod boš mi odlajko. Dobro, bomo to pa razpucali, ja. Evo, zdaj je lepa. Tako. In naslednji postopek je? Naslednji postopek ponavadi oblikovanje tačk. Tole je pa škarje. Spravi. Ves tole taco, ajde. Smo odkole dala. Daj, tačko. No. Aha, tole gremo malo pa okol. Ja, ja, okol tac. Kamera tole. Ali ujameš? Po navadi se tole pobrije z mašinco, ker je pa jaz trenutno nimam, zaradi tega, ker je na popravilo, ker mi je en pes dol iz mize vrgo. Koliko je pa tega, ja? Koliko je tega razmetavanja in grizanja? Ja, je kar pestro. Je? Je pestro. Meni sosedi pravijo tako v Kidričevi, ko so nad mano, da se doskrat kaj sliši. Ma daj primer bo če, no. Ja. Ja, ampak se da. Na koncu smo vsi zadovoljni in jaz in pes. Te pa te uživaš v tem šihtu, ne? Čisto. Tako ne predstavljam si, da bi mogla zdaj spet ljudmi delati, ko sem včasih, pa poslušati vsak dan nek probleme, pa ono. Spes je lepo prijetno. E, a dobiš kakšno, kako bi rekel, nezadovoljno stranko? Ne stranko, ampak lastnico stranke. Pa se tudi zgodi, ampak ponavadi je tako, da se narobe razumemo. Aha. Da je, ne vem, recimo, da mi reče pusti zavesce ali pa pobri zavesce. Ja. In jaz jih potem pobrijem in potem pride tako, kaj nisem rekel, da pustiš. Aha, aha. Tako da, ja. Ponavadi je problem v komunikaciji, no. Ja, no, kuški niso pa nikoli jezni. Nikoli. E, ni, če se kaj uščipne, kakšen krempel, če preveč, da se živ zadane, takrat so pa malo jezni, ja. In tale je zdaj pridna, pa nima igrače zraven, a si dala kaj za jest, ali? Ne, ne. Je že navajena, ali kako? Ja, pina je kar v redu. E, to obstaja tudi kakšna tekmovanja pa to? So. Ja? Tudi tekmovanja. Kakor sem slišala, zdaj v Italiji eden. Drugače imaš pa v Londonu vsako leto grooming master. So pa najboljši kao frizeri. Ja? Dobijo in tekmujejo pa, kdo lepš postriže, kdo lepš potrima in tako naprej. Vsak svojo kategorijo. Bo šla? Imam v planu, da bi šla. Vsaj enkrat, no. Mi je to kar zanimiva stvar.
Drugač okay. imamo pa še razstave in tako ne. Enač mi bomo tole postrigali do konca, pa pridemo nazaj po oglasih, pa bomo pa... Pa ne vem, kaj bomo. Bo frizerka povedala. No in zdaj, ko smo tole pogrobo postrigali, ne? Vidim, da imava moderno frizuro iz leta 2015, torej ena stran ušes zabrita, ja, postrižena, druga, ja. Pa še... druga pa še malo nepostrižena, aha. neurejena. Bova še to postrigla? Še to bova zrihtala, ja. Bomo počesali. Da vidimo, kako je pridna naša punca. I pridna, jo. Pa malo mes blizat, ne? Ha? Ja, tako približno to zgleda. O, na vse so se lepo pusti. Vsake kako je pa temo. Z nosnimi dlakami? Nosnimi mislim, dlakami? Temi. Kaj so te? Ja. Tipalke. Tipalke? Tipalke. Kaj so? A to tudi strižete? Ker jaz vem, da pri mačkah, ne, one zgubijo orientacijo, če jim ja, strižeš tam. Ja, pri psih ni tako, ne. A ni? Ni. Aha. Ni straha. Pri dolgodlakih pa navadi, kar postrižeš, ampak pri njej se itak ne striže nič po obraščku, ne. Ja, ja, ja. Na kratko dlako. In za celoten tretma, ne, ki torej obsega striženje, puljenje dlak, kaj še? Kaj imamo torej čisto vse noter? Vse, ja. Celotna njega. Ušeska, učki. Pa analne žleze, kopanje, uh-huh. sušenje. Porabiš za tazga psička koliko časa? Dve urce. Dve uri? Dve ure, ja. Na tako velikost. Manjše, pol manj, pol urce. Vsak večji pa pol več, ene pol urce, 15 minut, odvisno, koliko se da z njimi delati in ja, tako. Ja, pa ostane od dve uri. Primero? Ja. Ja, ni problema. Koliko imaš ponavadi pa, je. Koliko imaš pa une hrane zraven? Jaz sem itak obsedena malo s temi priboljški, veš, meni sem toliko, da lepo zgledajo, da bi jih še jaz jedla, ja. Pa jih takoj kupam. Toliko, da imam v salonu zaloge, sigurno, če je konc sveta, bojo pa si preživeli. Okay. Ja, neč, pa dajmo zdaj videti tele krempeljčke, kako se manikura ali pedikura ali kako že to. Dajmo pa klešče. Pa te posebne klešče. In se pogleda tlele v zadi. No, zdaj to meni v oči odletelo. Ja, vidite, da po stran glej. A ja, se gre lepo. In pa se gleda, da se tle pokaže tale črna pikca. Uh-huh. To je pomeni, da si že tik pri živcu ne striži več. Uh-huh. Ker če ne, žuč zadanemo in pa malo zaboli, ne, Pini? Ja, ja. Tale je bila pa že večkrat pretep, ne? Ne. Ne? Mislim, bi bila večkrat, glede na to, da je lastnica... Prijateljica, ne? Ja, ja, ne. Tako da... se moramo tu še pogovoriti. Tudi ona malo sama striže in tako. Aha, ja, ja. Na črno? Ja, ne? Na črno. Doma. Ja, dela ja. brez računa Nemo in tako. Nemo, take so take, ja. A misliš, da bi lahko tudi jaz kaj sprobil? Sem ne bi glih nohtkov, malo bi jo postrigil. Pa lahko bi, ja, lahko bi imel lakov še odstrano, glede na to, da ima tega ogromno. Ok, takole. Kako se pravilno? Tako, ne. Da je ta odzgori ali kontra? Poglej. Tako? Ta je tle, ta je pa tle. Te pa počivajo. Aha, zakaj pa je to drugačen prijem? Da imaš večji nadzor nad škarjami, da jih lahko vrtiš kakorkoli, tako. Evo ga, kakšen občutek, wow. Naravni talent. Ja, ja. Boš prišel na prakso, lej. Lahko pridem? Lahko prideš. Glede na to, da si ti certificirana, ne, a bi lahko tudi izobraževala druge? Lahko bi, ja. Lahko bi. Če bi se spustila v to. Bomo videli, kaj bo še prinesel čas in izobrazba še moja. Jaz bi se še naprej rada izobraževala. Greš lahko še naprej? Kaj pa lahko. Naslednja stopnička?
so pa razstavni psi, se pravi na tečaj v Italijo ali pa karkoli, si izbereš eno pasmo in se v bistvu zverziraš v njej. Jaz sem rekla, da bi verjetno kakšnega šnaucerja, višavskega terjerja, ki so mi najbolj toliko sorodni, ja? Da bi se pol zato izobraževala, da pol na razstavi točno postrižem. To je kar v redu stvar. Se misliš kaj širt? Bomo videli. Kakšen pasji vrtec, mogoče pasji hotel, neki. Ampak v Kočevju? V Kočevju. V Kočevju, ker rabimo še ena par stvari za pse. Ja, tudi za marsikaj drugega? Marsikaj drugega ampak, tudi, ampak je pa vsaj začetek, ne? Za pse je kar dobro zdaj, ja. Ja, okej. Okay. Upam, da se bo tale punca šla zdaj kam považati. O, seveda. Boste jo peljali? Malo jo bomo razvarjali, ne. Malo kako igračo novo dobila, priboljške in tako naprej. Ker je bila pridna, ja. Pridna si bila ti žirasica, ja. Ja, neč, mi bomo mogli zdaj ene pol ure pucati, ne? Ali kako? Ja. Pa tudi po pol ure ne bo še čisto, veš. Ne bo, ne. Daj, povej našim gledalkam in gledalcem, kje se te da dobiti, kje dobiti kakšno informacijo? Imamo Facebook stran, se da Pasji princ, drugače pa moje telefonske številke, e-mail, vse piše tudi na Pasjem princu tam na Facebook strani, tako da... Da bojo kuški lepši in svetlječi urejeni, in tako. Urejeni. Ok, the best. Ja, najlepša hvala, da si prišla. Ja, ni za kaj. Upam, da ti bojo škarje še dolgo časa strigle. In je to. Matic Slapšak pride k nami v goste, mi jo bomo malo predebatirala zveze, pa kako obdržati punco, ko te pusti, pa take stvari. Ok, se vidimo.